Živjo. Ja, ne boste verjeli, ampak že je vikend. Ja, petek, tak da. Še pet takih petkov pa so že spet počitnice. Ne? Tak da, se ne bomo naveličali en druga tak hitro. Ok, kakšno je bilo življenje v antični Grči? Oh. Ne pred tem, kakšen je bil položaj žensk. Ja, grški družbi so odločali moški, ne, in edini so imeli pravico sodelovati v javnem in političnem življenju. Oče je bil glava družine in je bil dejansko odgovoren za preskrbljenost te družine. Moški so vzdrževali svojo pripravljenost z rednimi vajami gimnastiki v gimnazijih, prostorih, kjer so se nahajali telovadnica in kopeli. In zabavo moškim sta predstavljala lov in jahanje. Vloga žensk je bila pa vzgoja otrok in vodenje gospodinstva. In zabavo sem nudili medsebojne obiski in javne verske prireditve. Sicer pa ženske drugače v javnosti niso bile navzoče. Ne? Svet ženski bil omejen na dom, običajno so se poročale pri 15 letih z moškim, ki ga je izbral oče. No in njihova glavna naloga je bila rojevanje otrok, so pa imeli nekoliko drugačen položaj ženske v Šparti. Tam so deklice ločili od staršev in jih trdo vzgajali v telesnem urjenju. Neovirano so se družile z dečki, z njimi plesale, tekle in zato so bili obiskovalci iz drugih grških mest pogosto prav zgroženi nad tem. Ne? Ampak njihovo življenje ni bilo svobodno, bilo je urejeno z strogimi predpisi in telesna vzgoja naj bi jih naredila močnejše in bolj zdrave za spet rojevanje otrok. No, kaj pa otroci? Ja, otroštvo v antični Grči je bilo odvisno od tega, kateremu sloju je pripadal otrok. Ja. Šolanje otrok je bilo najprej omejeno na plemiške fante, ki so jih poučevali domači učitelji. Kasneje so v mestih odprli privatne šole, ki so jih pa obiskovali tudi dečki iz družin nižjih družbenih slojev. No in otroci so se učili, ne boste verjeli, pisati, brati, peti, igrati inštrumente, spoznavali so grško literaturo in telovadili. Podobno kot danes. Plemiški fantje so obiskovali tudi višje šole, kjer so se poučili matematike, logike in retorike, torej govorništva. Premožna dekleta so poučevali domači učitelji in sicer spet brati, pisati in preprosto matematiko. Dekleta so matere naučile kuhati, tkati, šivati ter skrbeti za gospodinstvo. No, revnejši ljudje so bili v nekaterih polisih nepismeni, se pač niso obiskovali šol. Ne? No, v Atenah so pa obiskovali šole vsi. No, zanimivo je to, da so ženske v antični Grči uporabljali številne kozmetične pripomočke, puder, sence za oči, šminke, parfume, olja za nego telesa in celo barve za lase. Kaj si, nor? Isto kot danes. No, naloga žensk je bila tudi prinašati vodo iz javnega vodnjaka in moda je premožnim ženskam narekovala belo in nezagorelo polt. Zato so sončne dneve večinoma preživele v hiši ali v senci. Niso smele biti zagorele. Ok. No, kaj so pa jedli? To me zanima. Ne? No, večina Grkov je živela na podeželju v preprostih hišah, ki so imele spalnice, shrambo, kuhinjo in majhen vrt. Ni bilo kopalnic ali stranišč. Jej. Odpadki so zbirali pred hišo, v mestih so pa ljudje, glede na premoženjski status, živeli v nizkih zgradbah ali enodružinskih hišah. Premožnejše hiše so imele tudi manjše kopalnice.
V hišah je bilo preprosto leseno pohištvo. Pomembne javne zgradbe in templji so bili grajeni ob trgu, ki se mu je reklo, to smo se že učili, Agora. No, na trgu so se moški srečevali, poklepetali, nakupovali svežo hrano in obrtne izdelke. V hiši je bil poseben prostor za sprejemanje moških gostov, ki jim ni bilo dovoljeno vstopiti v prostor, kjer so se zadrževale ženske in otroci. V hišah bogatih so pogosto prirejali večerne zabave za moške, imenovane simpoziji. Žurka za moške. Ob hrani in pijači so razpravljali o političnih in filozofskih vprašanjih. Ja, napili so se to, pa nakladali. Aha. Ok, hrana Grkov je bila preprosta. Ja. Revnejši so se prehranjevali z žitaricami, zelenjavo, sirom, olivami, figami, v morskih mestih tudi z ribami. Le premožnejši so imeli redno na mizi meso. Pekarne so vsak dan ponujale svež kruh in razne prigrizke. Najbolj priljubljena pijača je bilo vino mešano z vodo. Neke vrste špricer, torej. Obleka žensk in moških se ni veliko razlikovala. Moški so nosili dolge tunike, imenovane hitoni. Premožnejši so imeli tunike izdelane iz bolj kvalitetnega, obarvanega in zvezenega blaga. Tudi ženske so nosile hitone. Hitoni premožnejših žensk so bili svetlejših barv in razkošnejši. Ko so se udeležile javnih prireditev, so se premožne ženske bogato okrasile z ogrlicami, uhani in zapestnicami. No, sedaj pa rešite tretjo vajo na strani 104, samostojnem delovnem zvezku, in peto vajo, pardon, ja, peto vajo na strani 105. Ok, zdaj pa gremo na Makedonijo.